Prerok Jeremija, 23. poglavje. Gorje pastirjem, ki pogubljajo in raztresajo ovce moje paše, govori Gospod. Zatorej pravi tako Gospod, Izraelov Bog, zoper tiste pastirje, ki pa so moje ovce. Vi raztresate moje ovce in jih razganjate, pa jih ne obiskujete. Glej, jaz bom kaznoval nad vami hudobnost vaših dejanj, govori Gospod. Jaz zberem ostanek svojih ovac iz vseh krajev, kamor sem jih razkropil, in jih pripeljem nazaj v njihovo stajo, in se bodo plodile in množile. In jim postavim pastirje, ki jih bodo pasli, in ne bodo se več bale, ne plašile. In obene več ne bodo pogrešili, govori Gospod. Glej, pridejo dnevi, govori Gospod, ko zbudim Davidu pravičen odraslek in vladal bo kot kralj, srečo bo imel in delal pravo in pravičnost v deželi. V njegovih dnevih bo rešen Juda in Izrael bo na varnem prebival in to je njegovo ime, s katerim ga bodo klicali, Gospod, naša pravičnost. Zato, glej, pridejo dnevi, govori Gospod, ko se ne poreče več, kakor res živi Gospod, ki je peljal Izraela iz egiptovske dežele, ampak kakor živi Gospod, ki je izpeljal in pripeljal zarod Izraelove hiše iz severne dežele in iz vseh krajev, kamor sem jih bil odgnal, in bodo prebivali v svoji deželi. O prerokih, potrto je srce v meni, drobe se vse moje kosti, sem kakor pijan in podoben možu, ki ga je premagalo vino. Za voljo Gospoda in za voljo besed njegove svetosti. Kaj ti prešušnikov polna je ta dežela? Kaj ti za voljo prekletstva žaluje ta dežela? Suhi so pašniki v puščavi. In njihov tek je hudoben in njihova moč krivična. Ker prerok in duhovnik sta enako sklonilca svetega. Celo v svoji hiši sem našel njuno hudobnost, govori Gospod. Zato jim bo njihova pot, kakor prepolski kraji v temi, zadenejo se na njem in padejo. Zakaj pošlem nesrečo zoper nje, leto njihovega obiskovanja, govori Gospod. Pri samarijskih prerokih vidim nespamet, prerokovali so po Baalu in zapeljevali moje ljudstvo Izraela. Toda na jeruzalemskih prerokih vidim strahovito reč. Prešuštvujejo in hodijo v lažnivosti in potrjujejo roke hudodelcem, da se ne povrne nobeden od svoje hudobnosti. Vsi tisti so mi kakor Sodoma in njegove prebivalci kakor Gomora. Zatorej pravi tako Gospod nad vojskami o tistih prerokih. Glej, jaz si bom sitil s pelinom in jih napajal s strobiličnim sokom, ker od jeruzalemskih prerokov je šla skronitev svetega po vsej deželi. Tako pravi Gospod nad vojskami, ne poslušajte besed tistih prerokov, ki vam prerokujajo. Nečimrnosti vas učijo, prikazan svojega srca vam govori, ne iz Gospodovih ust. Govori ne prenehoma njim, ki me zametajo. Rekel je Gospod, mir vam bo. In vsakemu, ki hodi po trmi svojega srca, govori, ne pride nesreča nad vas. Kaj ti kdo je stal v Gospodovem svetu in je videl ali čul njegovo besedo? Kdo je pazil na njegovo besedo in jo slišal? Glej, Gospodov vihar, iz njegovega srda je prihrumel vrtinčast vihar, zgrne se nad glavo brezbožnih. Ne odvrne se Gospodova jeza, dokler ne izpolni in dokler ne izvrši misli svojega srca. V poslednjih dnevih boste to jasno razumeli. Nisem pošiljal tistih prerokov, sami so tekali, nisem jim govoril, sami so prerokovali. Ko pa bi bili stali v mojem svetu, bi bili oznanjali mojemu ljudstvu moje besede in jih odvrnili z njihovega hudobnega pota in od hudobnosti njihovih dejanj. Ali sem jaz Bog le od blizu, govori Gospod, ali ne tudi Bog v daljavi? Ali se more kdo skriti v zakotju, da bi ga ne videl jaz, govori Gospod. Ali nisem jaz, ki polnim nebesa in zemljo, govori Gospod. Slišal sem, kaj govori tisti preroki, ki prerokujejo laži v mojem imenu in pravijo. Sanjalo se mi je, sanjalo. Doklej neki bo to v srcu tistih prerokov, ki prerokujejo laži,
ki prerokujejo prevare svojega srca, ki nameravajo storiti, da moje ljudstvo pozabi moje ime, s svojimi sanjami, ki jih pripovedujejo drug drugemu, prav kakor so njihovi očetje pozabili moje ime za voljo Baala. Prerok, ki ima sanje, naj pripoveduje sanje. In kdor ima mojo besedo, naj govori mojo besedo v resnici. Kaj tista slama s pšenico, govori Gospod? Mar ni moja beseda kakor ogen, govori Gospod, in kakor kladivo, ki razbije skalo? Zatorej, glej, jaz sem zoper tiste preroke, govori Gospod, ki kradejo moje besede drug drugemu. Glej, jaz sem zoper preroke, govori Gospod, ki rabijo svoj jezik in pravijo, Božje je govor. Glej, jaz sem zoper nje, ki prerokujejo lažnive sanje, govori Gospod, ki jih pripovedujejo in zapeljujejo moje ljudstvo s svojimi lažmi in svojim bahanjem. Jaz pa jih vendar nisem poslal in jim nisem zapovedal in ne koristijo temu ljudstvu nikakor, govori Gospod. Ko te bo torej vprašalo to ljudstvo, ali kak prerok, ali duhovnik, rekoč, kaj je Gospodovo breme, teda jim povej, vi ste breme in zavržem vas, govori Gospod. Zaradi preroka in duhovnika in ljudstva, ki poreče Gospodovo breme, bom kaznoval tistega moža in njegovo hišo. Takole bi morali govoriti vsak svojemu prijatelju in vsak svojemu bratu. Kaj je odgovoril Gospod? In kaj je rekel Gospod? Gospodovega bremena pa ne omenjajte več, kajti breme bo vsakemu njegova lastna beseda, ker preobračate besede živega Boga, Gospoda nad vojskami našega Boga. Tako reci preroku, kaj ti je odgovoril Gospod in kaj je rekel Gospod. Toda, ker pravite Gospodovo breme, zato pravi tako Gospod. Ker rabite tisto besedo Gospodovo breme, da si sem poslal k vam sporočati, ne govorite Gospodovo breme. Zatorej, glejte, vas zapustim do cela in zavržem vas in mesto, katero sem dal vam in vašim očetom izpred svojega obličja. In naložim vam večno sramoto in večno nečast, ki se ne bo mogla pozabiti.